To je Teslova tuljava. Jaz, nažalost, nisem Nikola Tesla, sem pa Mitja Sovajac in sem fizik. Radovednost je že skoraj moje drugo ime. Od otroškega stikanja po delavnici, sprehajanja po naravi in pomnjenja registerskih številk, pa do matematike v osnovni šoli in fizike v srednji šoli. Za fiziko me je res navdušil profesor Borut Namestnik na gimnaziji Cele Center, to ljubezen pa utrdil profesor Walter Lewin, čigar predavanja sem gledal na YouTube. Takrat sem vedel, da je fizika tisto pravo, kar res hoče. Fizika se vam verjetno zdi težka in nerazumljiva, ampak fizika je na vsakem koraku vašega življenja in povem vam, da je fizika samo matematični opis čarovnije. Najbolj ponosen sem na lansko tretjo nagrado iz avstrijskega fizikalnega turnirja, pa seveda na vsa ostala priznanja in nagrade. Pravi izziv me še pa čaka, saj letos odhajam v Rusijo na študij fizike. Vendar pa je študij v Rusiji samo pot in ne cilj. Moj cilj je pomagati ljudem, predvsem tistim, ki si sami ne morejo pomagati. To nameravam storiti s protetiko, ki jo želim raziskovati v svojem profesionalnem življenju. S podporo, ki bi jo dobil iz razpisa Mladi upi, bi si olajšal letošnjo pot na Evropsko prvenstvo iz fizike, kot tudi pot na študij v Rusijo.